Začnemo. Ja, no, še enkrat hvala, da ste se udeležili še enega druženja med mnogimi in da ustrajate v tem trpljenju z mano. Upam, da danes ne bo pač preveč boleče, sploh strani teoretske in kakorkoli drugačne analize. Ja, je pa res, da edino skozi trpljenje, tisto pravo, se lahko prebijemo mogoče do nečesa, kar lahko imenujemo mogoče znanje. Ja, zdaj smo imeli pa nek sklop predavanj oziroma pogovorov, katerega tretji del je danes, torej, ki bazira na tekstu, ki sem ga pred kratkim napisala, in se dotika odnosa oziroma neodnosa med psihoanalizo in filozofijo. Danes tretji del se bo pa mogoče malo bolj nanašal na odnos med psihoanalizo in politiko. In kaj je v bistvu političnega v psihoanalizi sami in zakaj ima psihoanaliza v sebi vgrajeno že neko politično noto od samega začetka, torej če razumemo začetek psihoanalize kot Freuda, ne? Se mi zdi, da do neke mere ni psihoanalize brez politike. Freud, kot vemo, je v bistvu začel to prakso s svojimi free clinics, torej te, kako bi to lahko prevedli, klinike, kjer si pač prišel in si se pogovarjal in nisi rabil plačati. Ne? In potem so naredili celo to mrežo analistov, analitikov, ki so medsebojno sodelovali, se povezovali in tudi gradili neko finančno mrežo, da je potem pač zastonj analiza bila mogoča. Danes se spet pojavlja neko takšno gibanje ali vsaj poskus takšnega načina delovanja z Red Clinic, ki je bila ustanovljena v Londonu, kjer se pač psihoanalisti povezujejo globalno in poskušajo nuditi bolj dostopen način terapije. Torej, okay, po eni strani se bomo spraševali, kaj ta zgodovina psihoanalize pomeni za danes, a ne? Torej, kam smo prišli skozi ta celoten trajektorij psihoanalitske misli in prakse. Če bo čas tudi na koncu, moje vprašanje danes je predvsem fokusirano na umetno inteligenco in kaj se zgodi z psihoanalizo oziroma z kakršnim koli terapevtskim pristopom, ko vstopi v prostor umetna inteligenca. Okay, torej na prejšnjem srečanju smo se ukvarjali z mehanizmi utajitve, torej verleugnung in negacije, verneinung, kot jo je identificiral Freud, ki nam do neke mere olajšajo vsakdanje življenje, odnos do realnosti in soočanje z nekimi antagonizmi, ki pa konflikti, ki so vsekakor inherentni, so konstitutivni del človeške subjektivnosti. Torej subjektivnost nekako ni mogoča brez tega, da obstaja nek konflikt. Torej brez antagonizma ni subjekta, bi lahko rekli. In vsekakor ti konflikti ne izginejo tudi s pomočjo dolgoletne psihoanalize, kvečemu pač pridejo na plan, smo bolj zavestni, vidimo, kakšne so naše konfliktualne želje, mogoče. Ne? Je pa na tem istem mestu, kjer najdemo te konflikte, najdemo tudi ta nek
boj za moč. Torej, ta boj za moč je irreducible, jaz sem najdela prevod, irreducibilni. Irreducibilni, ne znam. Nereduktibilen boj za moč, torej je nekako del tudi našega načina delovanja. No. Torej, problem boja za moč je zmeraj že politično vprašanje. Ne. Tudi, ko se v sklopu psihoanalize oziroma v sklopu analize kot take pogovarjamo o tem boju za moč, je to vedno znotraj že politično obarvano vprašanje. Zdaj, na kak način bi mogoče to lahko ilustrirali, sploh mogoče v tej neoliberalni politično korektni klimi, ne, kjer je zelo težko sploh artikulirati kakršnokoli nestrinjanje ali pa če je že nestrinjanje, kako ga bomo povedali, da ne bomo nikoga užalili in tako. Torej, recimo, če postavimo te eksces teh regulacij in neke sankcionirane načine, kako se vzpostavljajo odnosi, kako reguliramo te družbene vezi, a ne, ki nas povezujejo v neko skupnost, a ne, torej na kakšen način se pogovarjamo med sabo, da razumemo, da smo del skupnosti, da gradimo te vezi. Že vse skozi je to nek predpisan diskurs, ne moreš, da se ne bi tako ravnal, ne? V smislu ga moreš ali upoštevati, ali pa si po eni strani izobčenc. Torej, tudi če se obnašamo na nek socially acceptable način, da upoštevamo vse zaimke, da upoštevamo vse želje in načine, na katere se pač moremo drug do drugega naslavljati, a ne? Še ne pomeni, da se znebimo tistega inherentnega problema, a ne? Ki je pa ta poskus, da bi se znebili čisto neke te tenzije in tega boja za moč, a ne? Kvečemu se ugotavlja, da bolj, ko mi silimo v ta v to polje, kjer bi izničili vse tenzije, vse boje, vse to, da se na nek način vračajo še toliko bolj okrepljeni, toliko bolj močni kot nek simptom, ki seveda bo še vedno opozarjal na tisto, kar je bilo potlačeno, ne, torej ta material, ki smo ga želeli nekako izriniti iz polja, ki pa še vedno ustraja. Ja, in kaj mene v tej celotni zgodbi zanima, je ta moment aporije v odnosu psihoanalize do moči in tega inherentnega boja, torej te dinamike med določenima opozicijama, katerekoli že to so, ampak te opozicije, ki kreirajo tenzijo. Torej, v filozofiji aporija, torej to je nek grški izraz, torej starogrški izraz, filozofski, ki locira neke vrste paradoks. Je rezultat nekih možnosti, rešitev, ki pa med sebojno niso kompatibilne. Torej, ti najdeš dve rešitvi za en problem, a te dve rešitvi med seboj pač ne funkcionirata. Ne? Torej, Plato je ugotovil z temi svojimi dialogi, famoznimi je, da prav to vsako preizpraševanje, če gre dovolj dolgo in dovolj ustrajno, neizbežno proizvede ta aporičen moment, to zagato, ali paradoks. Torej, če dovolj dolgo preizprašujem recimo tvoje stališče o katerikoli stvari, konceptu, recimo kaj je svoboda ali zakaj misliš to, kar misliš, prej ali slej se boš našel v zagati, a neizbežno. In kontradikcija, ki jo potem pač on opazi in zagotovi, je ta neka inherentna, je inherentni del
v naši biti, v tem, da smo pač subjekti, ki je potem Lacan na koncu to nadgradil, da je pač to predvsem zato, ker govorimo, ker smo razdeljeni za strani govora, pač imamo besede in zato, ker imamo besede, imamo kontradikcijo. Če ne bi imeli besed kot pes, recimo, oziroma nek drug način izražanja, tudi kontradikcije ne bi bilo. Bi bil pač sam nagon, recimo. Torej, ok, tako daleč je pa psihoanalizi uspelo artikulirati to neko mesto razcepitve in da je jezik, oziroma ta govorica, to, da govorimo, ta del in ta zareza v subjekt, ki ga razdeli na dva. Torej, to, da imamo zavedno in nezavedno in da te dve dimenziji, torej zavednega in nezavednega, ne obstajata brez govorice oziroma brez besede. Sta konstrukta oziroma kategorije besede. Mogoče lahko o tem kaj več kasneje rečemo, ampak ja, vprašanje je spet, kaj predstavlja ta aporičen moment v psihoanalizi sami. Torej, kjer se psihoanaliza seveda kot teorija ni brezhibna, ni točna in vsekakor ni popolna univerzalna. Torej, kje se psihoanalizi zatakne, ko misli moč oziroma koncept moči in odnose moči. In mislim, da je to pač ta politična dimenzija v sami srži psihoanalitične stvari oziroma the cause of psychoanalysis. Torej, kaj je političnega in zakaj je po drugi strani paradoksalno tudi tako težko odgovoriti na to vprašanje. In da stvari še malo zakompliciramo, poleg vprašanja psihoanalize, koncepta moči in te relacije ali pa nerelacije, problem, ki se perpetuira ob enem, katerega psihoanalitska skupnost seveda ne naslavlja, vsaj ne v dovoljšni meri, je, ko dodamo psihoanalizi še politiko v smislu striktno politike, a ne? Kaj se dogaja v političnem prostoru, v družbi. In mogoče eden od singularnih momentov v zgodovini psihoanalize je bil maj 68. Torej, to je eden od redkih momentov, v katerem je mogoče psihoanaliza res, oziroma psihoanalitsko razmišljanje, teorija in praksa aktivno intervenirala v dogajanje med tem, ko se je dogajalo. No? Torej, do neke mere je tudi pomagala oblikovati neko levo politično pokrajino tistega časa, ko so vse protesti začeli. Ne? In v tem singularnem dogodku je pač psihoanaliza postala del splošnega družbenega diskurza, ne, kar se prej pač absolutno ni dogajalo. Ne. Mislim, moramo razumeti, da psihoanalitski diskurzi, teorije in raznorazna razglabljanja so se dogajala in se še vedno dogajajo v zelo ozkih krogih. Konc koncev tudi to, kar danes počnemo. Ni zdaj, da sem jaz tam na Prešernovem trgu in ljudem razlagam o tem, kaj je Freud in Lacan in ostali mislili o našem družbenem dogajanju, ampak tam se je dejansko to začelo dogajati. Torej, v Parizu ni bilo tako nenavadno naenkrat opaziti javne diskusije na trgih, zelo vnete diskusije, članki v francoskih časopisih, ki so obravnavali čisto pač mim grede na različnejše koncepte in teorije, s katerimi so poskušali ponuditi nek objektiv oziroma nek način, kako gledati, kako si razlagati te družbene spremembe v tistem trenutku. A ne? Torej, tisto študentsko gibanje, a ne, ki je preraslo vse možne okvire takrat možnega mišljenja. Torej, vse splošno upi in ambicije so bili
visoki. Govorilo se je celo o nekih revolucijah in kako dejansko se je takrat zgodil Bombardier, nek event, ki je spremenil način možnega, način mišljenja in nič več ne bo tako, kot je bilo doslej. No, potem pa leta 1969, torej ne takoj dlje od samega začetka tega gibanja, je Lacan nagovoril skupino študentov, ki so se zbrali na njegovem seminarju, ne takrat v Univerza Vincennes je bila samo imenovana takrat center revolucionarnega gibanja, ne, tam so se zbirali najrazličnejši intelektualci, marksisti in komunisti takratnega časa in poskušali reinterpretirati dogajanja, jih po eni strani tudi informirati za strani najrazličnejših levih idej. Ne. In Lacan je takrat nagovoril te nadobudne revolucionarne študente z besedami: to, k čemur težite kot revolucionarji, je nov gospodar. Dobili ga boste. In to je pač, mislim, da so ali pa celo zadnji seminar, ki je zbran v njegovem seminarju The Other Side of Psychoanalysis, torej tisti, ki je nastal tudi na podlagi razmišljanj o odnosu psihoanalize do politike in kaj dejansko pomeni klinika v tem kontekstu. In s to provokacijo takrat, tudi nekako profetično izjavo, bomo rekli, je meril na to, da je zelo težko spremeniti neke fundamente družbe. To ni kar tako, da narediš nek movement in pol se pač zadeve spremenijo. Ne. Ni bil toliko naiven. Torej, ti fundamentalni diskurzi, ki organizirajo naše družbene vezi, torej naše odnose z torej družba, ki je zgrajena iz različnih aspektov, to so naša vlada, recimo, vse ustanove in tako dalje, ki organizirajo in regulirajo našo družbo. Ne? Lacan je identificiral štiri ta diskurza, ki so pač basic diskurza, to je diskurz gospodarja, diskurz univerze, histerika in analitika. Torej, ti štiri diskurzi nekako v različnih razmerjih seveda prevladujejo oziroma so konstitutivni naših družbenih vezij. Mogoče si lahko to teorijo malo bliže ogledamo na naslednjih predavanjih, ker se mi zdi, da nam omogočijo neko prizmo, kako si razlagati predvsem neke spremembe v družbi, ne, kaj se dogaja, ko zaznamo neke drugačne načine nagovarjanja, sploh strani recimo medijev, strani politikov in tako dalje, da se s temi diskurzi marsikaj, sploh te strukturne spremembe v družbi, ki se dogajajo, se dajo nekako analizirati. In ja, kot sem že nekako nakazal, je bil Lacan pesimističen, da bo to gibanje prešlo v dejansko neko revolucijo. Saj je bilo že jasno, da je veselje bilo, se zgodilo pred dejansko spremembo, ne, deklarirano neko zmago, sploh pa sistem, torej oblast takratna, je dogodek zatrla nedolgo po samem pričetku te vstaje. Je pa tudi vedel, da edini način za dejansko spremembo nekega sistema, nekega načina delovanja je kreativna subverzija teh štirih fundamentalnih diskurzov, s katerimi odpremo mogoče dejansko prostor za možnost revolucionarnega akta. Ne. Torej, preden ti nekaj ne narediš, kar odpre možnost za neko revolucijo, te revolucije ne bo. Ne. In maj 68 pač ni bila ta priložnost za to spremembo. Ja, in zdaj, zgodi se še ena zanimiva situacija v celotni tej večji družbeni situaciji, in sicer, da bolj kot je psihoanaliza
dobivala na neki prepoznavnosti v družbi, torej je dobivala tudi na vplivu, na moči. Bolj jasno so se tudi začele manifestirati neke tenzije med principom moči in znanjem. Torej, to je ena tema, ki mene predvsem zanima, torej, kako znanje in moč dejansko vplivata drug na drugo in na kakšen način se ena subverzira na podlagi druge in tako dalje. Skratka, en način, kako rešimo to tenzijo, kot se je zgodilo tukaj, recimo, da se začnejo dogajati neke tendence institucionalizacije. Torej, institucionaliziramo neko znanje, zgradimo en tak dober okvir okrog tega in potem to postane vse splošno znanje, ki ga širimo. Ne? Torej, kaj pa to po drugi strani pomeni, a ne, je vsekakor, da se s tem procesom institucionalizacije tudi zgodi neke vrste neutralizacija. Ne? Torej, vse, kar je ta neka nova veda imela radikalnega v sebi, se s tem procesom počasi začne pač zgubljati. Ne? Se neutralizira. Ja, mislim, da je to najboljši način, kako še vedno nekje obstaja, ampak je onemogočen, prav zaradi te strukture, ki je postavljena okrog tega znanja ali pa te neke ideje. Naprimer, en primer, ki mi pade na pamet, so rečimo o gender studies. Ne? V bistvu vse, kar je nek tisti stari feminizem poskušal artikulirati pozicijo ženske in s tem tudi pozicijo vseh marginaliziranih skupin. Ok, bomo zdaj naredili pač university curriculum iz tega, gender studies, tak, in zdaj bomo pač na dolgo in široko razglabljali o tem, kako so trans in vse ostale marginalizirane skupine pač dojemane drugače, ampak dejansko se pa potem v realnosti nič ne spremeni. Okay, torej tako se je začel prvi poskus umestitve psihoanalize v ta univerzitetni diskurs, torej tam, kjer se pač znanje samo reproducira, ni v bistvu nobene aktivne ambicije. Mogoče ambicije so, ampak ni možnosti, da bi to znanje se dejansko razvijalo, se samo ponavlja. Ne? To je pač neka poanta tega univerzitetnega diskurza. In seveda to je povzročilo hude, vroče debate in preizpraševanja, ali je sploh mogoče kaj takega, ali pa celo, če je sploh zaželjeno, kar se bi bolj jaz recimo v tem primeru spraševala. Če je sploh zaželjeno, da psihoanaliza postane del nekega kurikuluma, kjer se pač učiš na didaktičen način, kako, kaj in zakaj je psihoanaliza nastala. Ne? Seveda, ljudje so se spraševali, kako bo ta proces te neke institucionalizacije vplival na samo psihoanalitično misel, na njen razvoj, ne? Kaj se bo zgodilo, kar se mi zdi čisto legitimna vprašanja. In sploh pa zato, ker psihoanaliza kot veda obstaja in je vedno obstajala na margini, na neki, je marginalizirala na nekem prostoru, ki nikoli ni bil del glavnega prostora, torej prostora, ki bi ga imenovali recimo znanost, ne, nek prostor, ki je dobro identificiran in ja, psihoanaliza kot taka se ni mogla nikoli popolnoma identificirati s tem prostorom. In mislim, da je to, jaz bom trdila, da je to eden od poglavitnih aspektov te prakse, torej, ki jo definira radikalno. Torej, psihoanaliza radikalna prav zaradi tega, ker nikoli ni bila del nekega establishmenta v tem smislu. Ne. Nikoli ni ponotranjila teh okvirjev, ki so definirani in prepisani za strani stroke, kot je medicina, recimo, ne, ki imajo zelo specifično določene, ki tudi verjetno mora biti po eni strani. Ne. Ampak psihoanaliza pa ni sorodna, kot bi si mogoče
radi predstavljali. In, ampak ja, nekaj se je začelo spreminjati prav v tem zgodovinskem momentu. V tem zgodovinskem momentu mislim prav na leto 1974, ko je oddelek za psihoanalizo na tej univerzi Vincennes, ki sem jo omenjala, prevzel Jacques-Alain Miller. In Jacques-Alain Miller je bil eden od najbolj privrženih Lacanovih učencev. Kasneje je tudi mož njegove hčerke, ne, torej Lacanove hčerke. Torej, nekako it runs in the family. Ja. In Miller je takrat uvedel malo bolj rigorozen znanstveni okvir, bolj kot ga je Lacan kadarkoli predpostavljal za to, za ta način prakse, kot je bila psihoanaliza. In to je seveda bilo sprejeto z odporom in z dvomi pač teh drugih pripadnikov šole, ne, ki so mislili malo drugače. Ne. Bil je kritiziran, očitali so mu, da želi etablirati psihoanalizo kot neko akademsko disciplino, ne, da je bo postala sam še ena disciplina med mnogimi kot sociologija, filozofija in tako dalje. Je pa tudi precej zanemaril ta praktični del, ne, ki je tako rekoč pač konstitutiven sami teorija, ne, torej ni psihoanalize brez prakse. Teorijo lahko vidimo zgolj kot neko posledico opazovanja v kliniki, torej kako si razlagamo neka opazovanja v tem, kar drugi govori. Ne. Nismo naredili prvo teorije in pol šli v prakso, ampak je bilo malo drugačne. In torej, ta klinična sekcija oddelka je bila ustanovljena po leta 1976, kot so se pač zbunili, da bi radi imeli ta klinični del. Vendar, kljub temu, da so se potem dejansko te klinične kapacitete ustanovile, so se ti očitki nadaljevali. Torej, Miller je konstantno bil spet postavljen pred na različnejše očitke in kritike, da ta klinični del pa je zdaj zastavil predvsem v neki smeri, ki bi jo lahko imenovali kot neko mainstream prakso in se s tem tudi oddaljil od nekih začetnih postulatov psihoanalize, tistih, ki jih je recimo že Freud zastavil, ne, zakaj sploh delamo analizo in tako dalje. Torej, te tenzije, ki jih je ta tranzicija v čist nek drugo smer povzročila, je tudi pomenila, in to zdaj moja neka teza, konec neke vrste, konec psihoanalize. In kako točno mislim, ta konec je kompleksna situacija in verjetno je težko odgovoriti, na kakšen način točno mislim trenutno ta konec psihoanalize, ampak nekaj radikalnega se je takrat zgodilo in je premaknilo tudi nek ontološki okvir psihoanalize same. Torej, nekaj se je zgodilo v sami biti psihoanalize in tukaj zdaj mogoče rabimo filozofijo, da nam pomaga misliti, kaj se je takrat zgodilo v samem nekem toku, razvoju psihoanalize. Ne? Ker od takrat je sam pač šlo vse navzdol. Torej, ti razno razni dogodki, ki so se vrstili v obdobju, pričajo o nekem zasuku v sami ideji delovanja psihoanalize in njeni praksi. Torej, vse te razne krize, interne in eksterne krize, so se vrstile in perpetuirale večanje teh antagonizmov v samem polju psihoanalize. Ne? Torej, antagonizmi zunaj in znotraj so situacijo samo še bolj napihovali do neke kritične točke. In da se vrnem mogoče na
prejšnje srečanje smo govorili o Althusserju in kako je definiral psihoanalizo skupaj z Marksovo teorijo kot vedi, ki sta sami po sebi antagonistični, torej sta konfliktualni teoriji. Ne? In njun predmet, fokus raziskovanja so krize, torej ali so te interne ali eksterne krize, kakorkoli. Njun predmet in način raziskovanja so se konstituirali skozi krizo. Torej, teoriji ni bilo preden, ni bilo teh kriz, ki smo jih lahko artikulirali z neko teorijo. Torej, naj bo to kriza, ki je pokazala na to dinamiko družbenega boja, v primeru Marksa, ne, ali pa boja oziroma krize, ki se je odražala na telesni na telesni ravni in to pač recimo histerija, ne, kot jo je Freud takrat artikuliral. Ne. Je tudi nek boj, ki priča o temu, kaj se dogaja na telesni ravni, medtem ko telo živi v nekem družbenem kontekstu. Ne. Torej, konfliktualne teorije absorbirajo konflikt. Torej, konflikti so zunaj, absorbiramo in konflikti so predmet raziskovanja. So pa tudi ti, ki oblikujejo teorijo kot samo. Ne. Torej, rabimo nek konflikt od zunaj, ga integriramo, ga vzamemo kot predmet raziskovanja in na podlagi konflikta oblikujemo teorijo samo. In mogoče za razliko od drugih znanstvenih pristopov, v primeru konfliktualnih teorij, to ni znanstveno opazovanje nekje oddaleč kot neko antropološko dogajanje nekega plemena, ni neko opazovanje v laboratoriju, zgolj neko beleženje manifestacij ali pa fenomenov, ki se dogajajo nekje tam zunaj. Jaz menim, in mislim, tudi s tem je veliko govoril Althusser, da marksistična, prav tako marksistična kot psihoanalitska teorija sta na neki ravni nerazdvojeni od tega konflikta, ne, sta del konflikta, tako čisto brez nekih parcialnih relacij. Torej, sta principa, ki aktivno sodelujeta v tem konfliktu. Ne. Še več, ne samo, da absorbira psihoanaliza ali pa marksistična teorija, ne samo, da absorbira da te eksterne družbene konflikte, jih po drugi strani proizvajata, ne, skozi ta proces negativnosti, ta mehanizem, ki ju poganja, ki deluje na podlagi tega konflikta, je tudi konstitutivni del konstitutivni del teorije in prakse. Torej, ne samo, da ta konflikt od zunaj absorbira, ga dejansko tudi aktivno proizvaja, saj sam mehanizem te teorije deluje na ta princip. Torej, ne more, da ne bi tudi teorija ali pa praksa kot taka proizvajala še dodatnih konfliktnih situacij. Ok, torej, ja, sistem sam po sebi, če si ga predstavljamo takega, ki bazira na akumulaciji konfliktov, ki se dogajajo v različnih krizah, in je ta sistem na bazi teh akumulacij lasten način delovanja, torej brez tega ne gre. V določenem momentu mora skozi nek proces neutralizirati ali pa razrešiti kopičenje tega pritiska. Če ti sam kopičiš različne krize in te tenzije, ki jih te krize dejansko povzročajo. Kaj se zgodi, ko ta surplus postane neznosen. Ne. Torej, moje vprašanje je seveda, kaj se zgodi v primeru neke te čistega overloada, ne, obremenitve.
torej surplus nekega pritiska, ki je ustvarjen s temi antagonizmi in nastane kot nek surplus antagonizem. Ne. In če imamo mogoče v mislih surplus value, ne, ki se ustvarja z akumulacijo dobička in z izkoriščanjem produkcijskih sredstev, produkcijske sile, potem nekako skoraj ima podoben način artikulacije in delovanja kot kapitalizem, ne, ta čist raw accumulation različnih ekscesov, ne, torej od vrednosti do sredstev in kriz kot takih. Ja, in zdaj še eno vprašanje, no, na kakšen način pa se mogoče ta surplus potem lahko predela, ne, dialektično. Freud je imel to idejo, da ko imaš nek problem, ne, potem ga predeluješ, ne, you're working through. Torej, na nek način je nek proces, ki se konstantno odvija, ne, da ti imaš en problem, ga rešiš in pol je to, ampak je en daljši, konstanten proces. Ja, po drugi strani pa še en problem je prav to, da nič ne more kot tako definirati psihoanalitsko prakso in teorijo. Je sama po sebi kontingentna, je nastala v nekem momentu, kot nek odgovor na nek družbeni dogodek in tako se tudi konec koncev tudi oblikuje, ne, na podlagi nekih družbenih dogodkov, na ključnih eventov. Ok, seveda je tukaj psihoanalitska skupnost, ki konec koncev je cirka 1 milijon več ali manj psihoanalitikov oziroma ljudi, ki se ukvarja s tem načinom dela na svetu, ne. Torej, seveda tudi psihoanalitska skupnost je velik del oblikovanja te teorije, prakse, sploh filozofije. Ja, zdaj, če imamo to neko kontradikcijo in teorijo, ki je konec koncev zelo kontingentna in nastaja in se razkraja tako čist brez neke logike vnaprej določene, seveda v stiku z kapitalistično logiko, ki je pa zelo precizna in zelo jasna, se začnejo dogajati na različnejši problemi, a ne? Kjer moramo upoštevati tržno logiko, tržno dinamiko, ki pa seveda trg kot tak zahteva utajitev oziroma negacijo nekih problemov in konzistenc. Imaš ponudbo in povpraševanje in to je to, ni nobenih komplikacij vmes, ne, ker pač kapitalizem mora imeti zelo jasno artikulirane odnose, a ne, med tema dvema tržnim dinamikami. Ampak je pa tudi res, da subjekt kot tak ni ne deluje na ta način. Torej, to, kar je subjektu lastno, je njegovo nezavedno, ki pa absolutno, konstantno proizvaja kontradikcije. Ne? Mislim, torej, ne moramo reči, da je človek kot tak v naravnem okolju, ko se znajde v kapitalizmu. Ne? In konflikt je utajen, prav po tej logiki, da moraš čim jasneje izraziti in upoštevati svojo željo, brez da imaš preveč premislekov. Ne? Ampak problem je prav ta, ne, da se bo ta konflikt vedno znova pojavljal. Ne? Seveda bo mogoče se pojavil z nekimi drugimi simptomi, ne bo točno isto, kot je bilo pred 2 leti, ampak nezavedno nikoli ne bo oblikovano po nekih bolj priročnih družbenih teorijah individuma, ne glede na to, kakšne prakse uporabljamo od pozitivnega razmišljanja in tako dalje. Kar spet je vprašanje, kaj se bo zgodilo z adventom res
te artificial intelligence, ko bo postala res naš sogovornik, na kakšen način bo tudi to vplivalo na artikulacijo naše subjektivnosti. A ne? Torej, ali bomo res mi postali bolj podobni njemu kot on nam, kar je dan danes kar pogosto vprašanje, na katero stran se bo nagnila dinamika. Ja, in zdaj mogoče za konec bi se dotaknila teh problemov, ki so nekako bili neizogibni, a ne, sploh z adventom popularizacije psihoanalitske teorije, torej po eni strani psihoanaliza je želela influencirati nek družben diskurz, da se ve, kaj psihoanaliza misli, po drugi strani je bil pa ta problem apropriacije teorij z strani drugih disciplin. Jaz predvsem tukaj imamo v mislih filozofijo, tukaj je kar taka dost žgoča debata o tem. Torej, ja, psihoanaliza si želi neke družbene prepoznavnosti, ampak še vedno pa prisotna tudi ta želja po kontroli, na kakšen način, koliko in v kolikšni meri se bo neka teorija uporabljala. In problem je nastal, ko so seveda določene filozofske tradicije začele razvijati teorije s pomočjo psihoanalitske teorije. Torej, ne samo, da si ti razvijal svojo teorijo, ampak si uporabljal neke teoretske konstrukte, neke pač koncepte, ki so pa striktno psihoanalitski. Ne? In ne vem, če se spomnite, ampak sem na začetku povedala, kako je tudi Freud na začetku, a ne, in ta njegova organizacija, kako bi rekla, teh najprestižnejših izbranih sodelovalcev, zaznalo te intruzije od zunaj, a ne, strani nekih tujih sil, ki so in penetrirali to polje in pač eksistencialno ogrožili idejo, ki je bila pa seveda sveta in morala ostati čista. In potem so jo pač različne druge teorije malo omadeževali. Ne. Torej, ja, potreba po tej neki kontroli in kako zavarovati čisto neko klinično orientacijo, da je to klinična teorija in ne more biti apropriirana za strani neke čisto teoretske, bomo rekli, spekulativne filozofije, recimo kot primer. In seveda ta zgodovinska dinamika se spet ponavlja, ne, oziroma se ponavlja v tem času, ko lakanovska psihoanaliza začenja dobiti malo večji odmev in postane del razmišljanja v drugih poljih. Ne. In torej, napadi so se začeli vrstiti predvsem na to čisto teoretično polje, torej teh par filozofov, ki so se ukvarjali pač s teorijo. Leti so bili seveda obtoženi zlorabe teorije in edina prava, v tem primeru lakanovska pozicija, je seveda diskurz analista, torej tisti, ki dejansko dela v kliniki in se ukvarja z kliničnim materialom. Torej, ta klinična dimenzija je edina tista, ki ima neko, je sankcionirana in lahko uporablja različne koncepte. In prav zanimivo, kako se te vojne dogajajo prav z temi konceptualnimi dobrinami, bomo rekli. Ne. Torej, po drugi strani pa ta sekcija, ki je začela super kritizirati filozofe, recimo, ne, je začela oblikovati direktno svojo politično črto. Torej, so začeli se artikulirati kot neka politična opcija z političnimi, v smislu
pravem smislu pomena, političnimi idejami. In se izražati na neki politični ravni. Ne? Torej, kar se mi zdi spet neke vrste utajitev strani psihoanalitske skupnosti, saj psihoanaliza se dotika družbene realnosti, seveda, ampak indirektno. Ne? Torej, ko analizira posameznika, subjekta, ki je v osnovi del družbe, ni pa direktno družbena kritika, analiza. Ne? Torej, seveda ne moramo izvesti posameznika iz družbe, psihoanaliza kot teorija pa ne predvideva neke direktne analize družbenega prostora kot takega. Torej, je neka indirektna, implicitna analiza. Po drugi strani pa ne dojema posameznika, kot posameznika oziroma dela izuzetega iz nekega konteksta. Ne? Torej, v tem smislu družbeno-ekonomska plat, torej vse, kar se dogaja v družbi, v vsakdanjem življenju, ne, to, da greš ti v trgovino, da greš v službo, je poglavitni del analize. Ne? Ni, da zdaj se mi pogovarjamo v analizi samo o stvarih, ki so v tvojih sanjah, ali pa tudi, če se pogovarjamo o sanjah, konc koncev, pač se moramo zavedati, da ta družbeno-ekonomska plat je vedno del tega, na kakršen koli način, tudi če je čist majhen del, ampak ta želja, s katero pride nekdo na analizo, a ne, nekdo se pride pogovarjati, ima neko željo in ta želja je vedno predmet analize, vsekakor. Je pa tudi ta želja vedno pogojena strani dimenzije, ki je družbeno-ekonomska. Ne? Ne moramo iztrgati eno od drugega. In tu je zdaj tudi ta zagata, ko želimo artikulirati odnos med psihoanalizo in politiko, ali ne odnos med tema dvema dimenzijama, se mi zdi, da to treba vzeti tudi neke vrste dobesedni način. Ne? In če povzamemo Lacana, ne, ki pravi, da ne obstaja neka čista psihoanaliza, ne, v nekem striktnem pomenu besede, je pa tudi res, da psihoanaliza striktno, da je psihoanaliza striktno družbena in kritična teorija in se ukvarja neposredno z družbo in z kulturo, ki proizvaja vse simptome možne. Toliko, kolikor pa analizira subjekta, ki je formuliran v relaciji do teh dimenzij. Torej, dve stvari sta absolutno nerazdvojivi, nista pa enaki, nista enako obravnavani, no, kako ne rečem. Meni se zdi predvsem pomembno podariti to, da zgodila se neka generalna zavrnitev oziroma nezmožnost prepoznati mogoče določeno srečanje dveh pol, recimo, ne vem, psihoanaliza pa filozofije ali politike, kjerkoli drugega polja, ki bi potencialno tudi lahko proizvedla neko novo znanje. Ne? Zakaj pa ne? Zakaj mora a priori biti edino legitimno znanje, tisto, ki je zgrajeno v neki izolaciji, v svoji teoriji in ne s pomočjo nekih drugih konceptov ali pa drugih pol znanja. In Tupinamba je en psihoanalist in teoretik, filozof iz Brazila, ki opaža, da v lakanovski šoli in pač sploh polju se namreč zdi, kot da iz teh najrazličnejših naključnih srečanj ne more priti nič koristnega za psihoanalizo. Kot da psihoanaliza je tam, drugi si malo pridejo nekaj sposoditi, ampak psihoanaliza kot taka je pa samo zadostna in ne rabi nobenih intervencij z drugih pol. Brez da dejansko se zavedamo, da je psihoanaliza zelo
mlada veda, ki je bila ustvarjena na podlagi marsikaterih drugih teorij. Mislim, Freud je bral od sociologije, medicine, filozofije, religije in najrazličnejših možnih teorij, da je pač formuliral nek nastavek tega, kar danes imenujemo psihoanaliza. Ampak danes smo pač tako samozadostni, ne rabimo inputa iz drugih pol, ne, in tako dalje. Ampak imamo pa eno izjemo v tem in s tem bom mogoče danes zaključila, ja. Torej, da mogoče se pa tudi da zgraditi nek teoretski most ali kakorkoli. In torej, to gibanje, ki se je oblikovalo s pomočjo najrazličnejših intelektualcev, ki delujejo na svojih, pač v svojih poljih raziskav, od filozofov, psihoanalitikov, takih, ki pripadajo obema, recimo. Vsekakor so pa imeli zelo podoben cilj, ne? Torej, namreč preseči najprej limitacije, ki jih vsako polje, s katerim se ukvarjajo, podrazumeva. Ne? Torej, karkoli raziskuješ v določenem trenutku, se boš soočil z nekim limitom tega, kar tvoja teorija lahko ponudi. Ne? Nobena teorija ni popolna in vedno obstaja tisti manko, v katerega pač potem, a ne, udariš. Torej, nekaj od teh teoretikov, ki so prispevali k tem dialogu, našli neko tretjo pot v artikulaciji svoje teorije in pa tudi odnosa med različnimi teorijami, so recimo Alain Badiou, Michel Pichu, Chantal Mouffe, Ernesto Laclau, David Pavon Cuellar, Slavoj Žižek, Alenka Zupančič, Mladen Dolar, Jelica Sumič Riha in ostali, samo da naštejem jih par. In ti teoretiki so zgradili neko podlago, ki deluje kot neke vrste most med različnimi disciplinami, a ne, kot sem rekla. In so po drugi strani tudi zgradili neko paradigmo razmišljanja, ki je totalno drugačna od vseh, ki so obstajali pred njihovo artikulacijo. Ne. Torej, ta paradigma prej ni bila mogoča, po drugi strani pa tudi zdaj ni več mogoče razmišljati na način, kot so razmišljali pred tem paradigm shift. Torej, dejansko so nekaj spremenili, če to želimo priznati ali pa ne. In danes ni mogoče misliti filozofije brez psihoanalize. To je ena od teh posledic, ne, da dejansko težko gremo nazaj na Kantov transcendentalizem, brez da dejansko takoj začnemo razmišljati o tem, kaj pa je psihoanaliza pripomogla k njegovem sistematiziranju. Ne. Torej, in mislim, da se nekako vrnemo v polni krog od začetka te serije, ko smo se pogovarjali o tem, da je psihoanaliza se je zgodila filozofiji, pač preprosto se je zgodila, in ta ne more več ignorirati tega dogodka. Ne. Prav tako pa se mi zdi, da psihoanalitiki bi se morali na nek način, da psihoanalitska teorija bi se morala nadgraditi, predvsem pa psihoanalitiki zgraditi neke sposobnosti biti gost v hiši nekoga drugega, ne. In ne, da se samo zadržujejo na domačem teritoriju, kjer se zdi, da pač imaš neko popolno kontrolo nad dogajanjem, nad razvojem teorije, ampak da znaš biti tudi dober gost in greš pogledat sosedu, kaj se pa na njegovem vrtu dogaja. Recimo. Toliko danes.